En pozno jesenski pozdrav vsem, ki ste se vštekali, hvala, ker ste z nami, ker nas poslušate, ker pomagate usmisliti te debate. To je podcast Rožnata dolina, v katerem debatiramo, jamramo, bluzimo, dvomimo in pametarimo osebe, ki smo na tem svetu šele 20 leti. Hvala tudi vsem, ki boste podcast ocenili, ga komentirali, predvsem pa hvala, če se boste nanj naročili. Jaz sem Katja Stojnič, na Instagramu katjags, tam me lahko najdete za vsa mnenja, vprašanja, ideje in seveda tudi za kritike. Ok, pejmo. Danes je z mano Anja Steiner oziroma Angela oziroma tvoja frendica, to so njena imena, virtualna in resnična, ampak o tem kasneje. Najprej Anja, kako si? Odlično, hvala. Ti? Tudi, super je. Povej nam za začetek, ne vem, koliko si stara, pa s čim se ukvarjaš, kaj si študirala, kakšna oseba si. Stara sem trenutno 23 let, še en mesec. Po izobrazbi bom postala na neki točki, ko spišem to diplomo, ki se zdaj pa že kaki 2 leti vleče novinarka. Sicer pa se ukvarjam z sama sabo največ, z digitalnem marketingu, v tem fohu delam potem, ne vem, socialna omrežja, copywriting, customer support. Sicer pa zelo rada pišem, veliko plešem, družim se, hodim veliko, to pa je verjetno to. Digitalno kreativno dekle, torej. Ja. Ok. Tukaj si v bistvu zaradi ene stvari, ki te je kar zaznamovala in te še vedno zaznamuje, tudi mene in verjamem, da tudi veliko ljudi, ki to posluša. Povej mi, kaj je prva stvar, ki si jo naredila danes, ko si odprla oči? Ja, najprej valjda vsakič, ko se zbudim, pa sicer bi zelo rada dala drugačen odgovor, ampak je resnica, da pogledam najprej na telefon, specifično me ponavadi zanese na Instagram. To je, tudi se mi zdi, da neka taka zelo prisotno družbeno omrežje naše generacije. No. In kaj je pa zadnja stvar, ki si jo naredila, preden si zaprla oči in šla spat? Včeraj sem drugače celo gledala neko serijo in sem šla spat načeloma, ja, tipkam po telefonu, preden da grem spat ali pa gledam pač v nek drug ekran, kar se mi zdi, da zdaj čisto sena sem na telefonu ali pa gledam v računalnik. Ampak je to nekak začetek in konec mojega dneva. Sej tudi mojega, bizarno, ne vem. Ja. Poskušam delati na tem, ampak ni enostavno. Mislim, jaz sem imela neko obdobje, recimo, da eno mesečno, kjer mi je nekak ratvalo, da sem res 2 uri pred spanjem odložila telefon in nasplošno vse ekrane in sem pač brala knjigo ali nekaj in šla potem spat in se pač pozna ta razlika, ampak nažalost tega mi potem ni uspelo vzdrževati. No. Na eni točki pa si imela dovolj vsega. In si zbrisala Instagram. Ja, osebne. To je bilo, to je bilo že, mislim, ful časa nazaj, mislim, kaj 2-3 leta, nekaj takega. Ker se je v bistvu tudi začelo obdobje, ko sem jaz začela delati v digitalnem marketingu in sem jaz v bistvu pač spoznala Instagram specifično iz strani tega, da ga v bistvu uporabljaš kot orodje za poslovne profile in ne kot osebni profil. In pač sem začela v bistvu tudi nekak denar delati iz tega in sem hotla, da ne to več je neka moja narcisoidna motnja in iskanje potrditve, ampak da ga res uporabljam kot orodje. To je bil en izmed bolj glavnih trenutkov. Drugi je bil pa v bistvu to, da sem jaz bila tisti čas enkrat predtem, da sem si ga zbrisala na izmenjavi. In to je bilo v bistvu en izmed bolj težkih trenutkov v mojem življenju, ker sem imela res pač hudo, pač neko pogovorno depresijo, rečla temu tako, ne zdaj klinično, ne, ampak pač nisem bila dobra, ne. Tam na temu Instagramu pa je vse zgledalo, kot da pač sem vam jaz najboljši v lajfu in se tudi spomnim, ko sem prišla nazaj, ko mi je nekdo pač, ful mi je folka takrat govoril, koliko si se imela dober, koliko je to dobro vse zgledalo, ampak jaz sem bila pa res pač na tleh in se mi je zdelo to pol
tako fake, da nisem mogla več vzdrževati tega. No. In kako si se počutila pol, ko si ga zbrisala? Koliko časa si bila brez? Brez njega sem bila pol kakšno dobro leto. V bistvu sem ga zbrisala na poti v Berlin, ko sem se vozila v avtobus, na avtobusu. In pač tudi ta profil je bil ful, mislim, ful je bila neka internetna persona. To ime je tvoja frendica, ful enih followerjev. Koliko followerje si imela? Pač okoli 3 ure, ampak to je ogromno za nekoga, ki ne dela nič. In se v bistvu, veš, mislim, jaz nisem imela nič za povedati, nič za pokazati, fulenga folka, ki ga sploh ne poznam, fulenga folka, ki v bistvu pač živi v prepričanju, da te pozna, kdo si, ker te gleda na Instagramu. In pač je bilo men to na neki točki sam ful preveč in tudi ful fejko se skupaj in sem se ga pol zbrisala. In je bilo ok, mislim, ta feeling, tudi ni mi zares bilo težko brez njega. No. Niti bilo težko, zanimivo. Ne, pač ful, imaš neko pričakovanje, kako ti bo to težko, mislim, kako se boš odstranil nekako od folka, kako se boš zgubil stike s folkom, kako ne boš več vključen. Ampak v bistvu se mi zdi, da je ta pot do tega, da ti dejansko prideš do tega, da si zbrišeš to, veliko bolj težka, kot pa potem pač ta trenutek, ki si ga dejansko zbrišeš, a ne. To je, ki ne mor spustiti, se mi zdi. Sem kaj si potem delala vsa jutra in vse večere? Kaj sem delala, pojma nimam, jogo zjutraj, hrano sem si pripravljala, vse v bistvu vse zgleda identično, kot pa če imaš družabno omrežje ali pa ne, mogoče nisi toliko časa na telefonu, a ne? Pač veliko več časa porabiš za ostale stvari, ki so mogoče malo bolj, ne vem, ki ti prinesejo malo večje in bolj dolgotrajni užitek v lajfu, kot pa pač tista instantna potrditev, pa instantna, mislim, instantni feeling neke povezanosti, ki v bistvu pač ne obstaja zares. Ja, fake je, ne? Kaj pa tvoje potem mentalno stanje v tem letu, ko ga nisi imela? Kako se je spreminjalo? Ali je ostalo isto? Mogoče tvoji odnosi so se spremenili, so bili isti? Mislim, definitivno imaš na trenutke malo feeling, spoh pač to zdaj govorim specifično za našo generacijo, ki smo res generacija Instagrama. Ne? Mogoče nekdo zdaj, ki bo to poslušal, se mu niti ne zdi to neka taka težka stvar, ampak mi, ki smo pa v bistvu rastli s tem gor in bili pač prisotni na teh družabnih omrežjih, že od kar so v bistvu praktično nastali. Ne? Imamo pa skos nekak feeling, da bomo izključeni. In imaš malo tega trenutka, da se počutiš izključenega, ker se ljudje pač konstantno pogovori se navezujejo na neke stvari, ki si jih videl na socialnih omrežjih, ki krožijo, neki mimsi, se veš, pač cela ta kultura. Ampak, ne vem, moje mentalno zdravje ok je bilo, saj je bila pač specifična situacija to, da je bila korona potem, a ne? In potem sem pač jaz, to bi zdaj vse bolj bilo kredibilno, če si jaz ne bi Instagrama pol na neki točki nazaj naredila, ampak sem si ga. Ampak spet pol iz nekega novega profila, ki ne bo zdaj toliko nasičen, unga sem res dokončno zbrisala, nisem ga deaktivirala. Ampak zakaj si ga spet naredila? Naredila sem si ga pa pol nazaj zaradi tega, ker je bila korona, pač bili smo vsi zaprti v bajte, rabila sem malo povezanosti z folkom, tudi če je pač namišljena, pa dejansko ne obstaja, zares sem, da imaš nek feeling kolektivnosti, a ne? Pa da dobiš malo stika nazaj zaradi tega, ker pač je ker naenkrat iz danes na jutro se pač spremenila celotna naša realnost. Jaz pač nisem mogla iti več ven pa dobiti svojih socialnih stikov, ker od zunje zaradi tega, ker pač praktično takrat nobenga nikjer ni bilo in vsi smo bili zaprti v svojih bajtah. Ne? Tako da jaz sem si pol to naredila nazaj zaradi tega, pa tudi iskreno povedano zaradi tega, ker sem pač nekak bila samska tisti čas. Ne? In sem pač, ne vem, bila nekak ful navajena iskati stike prek socialnih omrežje. Tinderja si nisem hotla narediti in sem je zdel Instagram več pol, ajde, grem nazaj v to, kar poznam. Ja, nekako brez te internetne persone je kar težko obstajati. Ja, ne obstajaš zares. Ne obstajaš. Mislim, ne obstajaš v nekem temu svetu. Se obstajaš ti in za svoj folk in mislim pač kogarkoli imaš, a ne, brez teh socialnih omrežij, kar je realno, a ne.
veliko bolj realno, kot to, da si pač na internetu in se hraniš z nekimi navideznimi stike, ki v bistvu niso nič kaj drugega, kot pa en like, pa en komentar, pa tu pa tam neko komentiranje na storije. Ta internetna persona bi rekla, da je ista kot si ti zdaj pred mano ali je neka druga Anja, Angela, tvoja frendica? Jaz na splošno nimam glih ful nekih zadržkov tudi v realnem lifeu, pa imam se mi zdi, da dosti socialnih sposobnosti. Teda jaz se ne ful razlikujem na internetu ali pa v živo ali pa kakorkoli. No. Bi pa rekla, da pač je definitivno ful velik folka zgleda na internetu nekaj drugega, kot pa pol v bistvu v resnici je. Ne? Zdi se mi zanimivo, kako v bistvu ne moreš kar samo fotkat nečesa in ga dat na Instagram. To je zdaj kar postala neka točno določena estetika, skozi katero moremo fotkat in objavljati, da bomo všečni oziroma po drugi strani drugačni, unikatni. Točno pod določenim kotom, z določeno svetlobo, to mora biti malo trash, malo posebne barve, neki by the way, ampak nastavljeno. Mislim, to ne vem opisati. Ja, mislim, bi rekla, da je v bistvu na Instagramu fulenih estetik, pa se oblikujejo, ne vem, pač ful, a viš imaš od teh nekih influencerskih profilov do neke ti trash estetike. Pač definitivno se mi zdi, da je zaživel tudi po svoje vse, ne? In seveda ljudje pač iščemo potem potrditev znotraj tega, ne. Kakorkoli se delamo, lahko potem norca iz teh influencerjev in influencerk, pa tokradi komentiramo njihove Instagrame, kako se oni trudijo, veš pa sami, pač samo drugi estetike objavljamo, pa se trudimo, da tudi naš profil zgleda, ne vem, sicer v drugačni estetiki, ampak se pa isto trudiš, da zgleda tvoj profil lepo. V bistvu rabimo to neko instantno potrditev, instantni like, komentar, plus še to, da lahko objaviš story in takoj pogledaš, kdo ga je videl. Ja. Mislim, se kdaj zalotiš, jaz se, ko gledam, kdo je pogledal moj story. Ja, se, ja, mislim, to delam res samo v primerih, ko želim, da bi ga nekdo videl. Jaz načeloma ne zdaj spremljam, kdo gleda moje stvari, razen, če pač hočem, da neka specifična oseba to pogleda in ponavadi tudi s tem namenom objavim. Ampak kakšne so to igrice, premišljene, pretkane, ne vem, kako zgleda fotkanje za Instagram, tvoja izkušnja? Moja izkušnja, to je tudi neka taka dolga evolucija, če se lahko tako izrazim. Jaz osebno zdaj ful ne nalagam nekih svojih slik več na socialna omrežja, nisem več toliko temu, da iščem potrditev glede sebe, se zelo dobro počutim, ne rabim tega, ampak definitivno kot neka najstnica, ne, sem se pa ful slikala in ful režerala celotno sceno in make-up in ampak takrat sem tudi bila v nekih takih letih, kjer sem pač rabila to potrditev, ful sem bila tudi ne samo zavestna. In pač, ja, je potem ta trenutek, ko naložiš, pa jo dobiš, pa se pol ful dobro počutiš glede sebe, ali pa je ne dobiš, pa se še slabš počutiš glede sebe. Ampak to so v bistvu neke stvari, ki pač v bistvu niso zares realne. Pa ko objaviš fotko, si posegaš več pol po telefonu? Ja. Ja, sej, mislim, da smo vsi isti, no. Ja, valjda, mislim. Ne vem, pa si tudi, veš, že to, ta koncept objavljanja fotke, si pač, valjda, da potem, če ti daš nekaj v javnost, pričakuješ nekaj nazaj, ne? Če bi te bilo zdi čisto vseeno, za to kakšen odziv boš dobil na neko fotko ali na nekaj, zakaj prodaješ to v javnost? Ja, ampak vprašanje je, kaj se zgodi potem, ko ti dobiš ta instantni odziv, tistih 5 minut zadovoljstva, ko ne vidiš, ne vem, 30 ali 40 ali 50, 100 lajkov na fotki, ampak po tem dejanju nastopi pa še večja praznina, ko se kar začneš spet praševati, kaj bom pa zdaj objavil, da bo še boljše, še bolj šokantno, še bolj, da bo presenetlo in da bo v folku všeč, ker ti, ko vidiš, da je neki folku všeč, si pa ono, jaz sem tako cool. Ja, to je res, bad je to, no, ja, ful je bad. Spoh zaradi tega, ker prvo kot prvo pač ni spoh to nobena realna potrditev, ne, ampak pač si predstavljam, da to pol za nekoga, ki ima pač neke duševne stiske, pa dobiva to, je lahko kar nevarna stvar, no.
Ne vem, jaz se strinjam s tabo, pač dobiš neko instantno, trisekundno zadovoljstvo, karkoli že to pomeni in pol hočeš še, ne, skos. Se ravno pred kratkim je žvižgačka Frances Haugen izdala dokumente ven, da Facebook ve, da škodi otrokom, ki so dojemljivi za kritike glede telesnega videza, da škodi odraslim, ki so dovzetni za dezinformacije. Se pravi, vse to vedo, ampak nič ne naredijo, ker se zelo velik denar oblača. Mislim, tle se res, pač, to pa zdaj iz nekega čist poslovnega vidika, kakor sem spremljala neko Facebook oglaševanje, oni dobijo, pač, mislim, to so take vsote keša, valjda, da ne bojo oni tega skinali zaradi pač nekih otrok, ki jih spoh, oziroma odraslih, nekih ljudi, ki spoh nimajo stik, pač ne vem, načeloma jim je verjetno vsen, dokler da se bo tak denar obračal, ne bo tega noben odstrano. Poleg tega, da pa tudi smo pač mi produkt socialnih omrežij, a ne? Ja, če ne plačuješ za produkt, si ti produkt. Si ti ta produkt, ja. Pa se mislim, socialna omrežja v smislu nekega poslovnega urodja kot promocija, kot oglaševanje, vse te stvari pač so načeloma zelo, zelo dobro urodje. Niso zares zaston in tudi pač algoritem socialnih omrežij na neki točki pač skonta, da si ti biznis profila, ne, in tudi vidi tvoje obnašanje, računati vse, spremlja celotno tvoje dogajanje, kaj delaš gor. In kakor sem jaz imela bolj izkušnje s temi poslovnimi profili, je postalo tako, da ti, če nisi oglaševal in si pa vsem bil prisoten, so začeli tvoje objave ne kazati ljudem. Tako da so te v bistvu prisili v to, da si ti mogel začeti oglaševati in jim dajati cash. Tako da socialna omrežja, kakorkola, viš, ljudje radi govorijo, da je to neka super zaston urodje. Je super urodje, seveda, za promocijo, ampak niti malo pa to ni zaston. Kaj pa misliš o manekenki Beli Hadid, ki je pred kratkim objavila svojo fotko, objokano, brez make-upa, da pa družabna omrežja niso resnična, da je depresivna, da nismo sami. Zdaj jaz čist nisem utegnila prebrati tega konteksta, kaj vse je ona napisala. Mislim, razumem kontekst sam in kaj se je zgodilo. In se mi tudi pač zdi super, da nekdo tak, ki je pač totalno nedostopen nam, da se poistovetimo z njim zaradi tega, ker je to pač čist neka druga liga človeka, da objavi neko tako ranljivo stvar zaradi tega, ker jo pač tudi si predstavljam, ne vem, koliko followerja ima ona, par milijonov. Verjetno. Par sto milijonov mogoče celo. Pojma nimam. Ogromno, verjetno. No, da pač, da to ljudje lahko vidijo in da se poistovetijo in da pač nisem ta neka šarada bogatega, hiperbogatega življenja in jaht in žensk, ki so pač... Se razumem, kaj hočeš povedati, ja. Ne, da se je s tem približila, da je s tem postala ranljiva, da je hotla se postaviti na isti nivo, kot smo mi navadni smrtniki, ampak v bistvu, čeprav je hotla pokazati, da ista ko mi, ne vem, če je zares ista ko mi. Ne, valjda, da ni. Se še vedno propagandira in podpira in promovira luksuzno življenje, nedosegljive standarde lepote, podpira vrednote, ki po moje niso okej, ker ne govorijo bodi skromen, ampak želi si več, lahko dobiš več, še. Mislim, sem to itak celotna Amerika hiperkapitalistična, viš, jaz težko zdaj bi ravno njo ukrivila, definitivno ona to podpira in ni okej, ampak težko je govoriti, pač mislim, jaz si ne predstavljam, kako bi se jaz obnašala, če bi se v hiperbogati bilijonski familiji rodila, da bi jaz spoh imela stik za kakršnokoli realnostjo. Verjetno ona spoh pač ne dojema, kaj se zares po svetu dogaja, oziroma kakšno življenje mi furamo. Ne? Ona pač se bo tam, mislim, slikala in propagandirala ta life, ker pač to basically je njen life, a ne? Ja, ampak mislim, da moraš tudi prevzeti odgovornost. Ona je odgovorna za to, da pač se mlade punce potem počutijo še hujše kot ona, verjetno. Ali pa se ne moreš soditi, verjetno ranljivost je vseh enaka, zelo podobna. Mislim, ja, vse meni nasplošno tudi pač celotno to, ne followam teh profilov, ne gledam jih, vse mi je za njih, zaradi tega gre to pač čist nek drug svet, ki niti nimam interesa do njega.
se strinjam, da pač to ni najboljše in da so oni v prvi vrsti krivi za to pač duševno stisko, ki jo potem mladi doživljajo zaradi tega, ker pač so to neke stvari, ki niso spet neresnične in pač ne morajo ljudje dosegati teh standardov, ki jih pač te punce, ženske, moške, karkoli že objavljajo, ker so pač čist drugačni, mislim, čist drugačen, drugačno življenje je tudi to, se strinjam s tem. Ampak mi je bilo pa pač vse iz tega vidika kul, da se pač pogovarja, mislim, da je naslovila to duševno stisko, da je pač odprla to temo, to mi je pa pač vedno ok, da se pač govori o teh stvareh. Vsej se mi zdi, da se zdaj vedno bolj o tem govori, da se podpira tudi mogoče vedno bolj neka naravna estetika, govor o tej ranljivosti, o mentalnem zdravju, da v bistvu se normalizira tudi to, da lahko, da je okej, če imaš terapevta, da je okej, če imaš težave. Definitivno in to je ful dobra stvar. Pač stvari se morajo popularizirati, da so potem na neki točki dostopne tudi cenovno, ne? Zaradi tega, ker pred parimi leti, pač to vse relativno nova stvar, no vse pri nas v Sloveniji, zdaj se jaz bolj na ta bicirk naslavljam. Ampak, ne vem, pred časom pač je bila to še vedno neka stvar, ki ful ni bila dostopna ljudem in s tem, ko postaje to ful popularno, se tudi zmeri več folka pač posega potem in postaje to tudi cenovno, zmeri bolj dostopna stvar in je super je, da imajo ljudje terapevte, no, in super je, to bi moglo biti, ne vem, že v nekem čisto osnovnem zdravstvu za ston dostopno, zaradi tega, ker se ga ne morajo vsi prvoščiti, ne. Tako, pa tudi ta ranljivost se ne zdi, da se med našo generacijo postaja vedno bolj normalna, vedno bolj se o tem govori, se to izpostavlja, ker ko vidim, ne vem, svoje starše ali pa generacije mojih staršev ali starejše, je kar tako njim prijetno govoriti o tem, da pa jim ni cool, da so žalostni, bodo pač šli stran ali pa bodo silence treatment upali, ne. Ja. Pa bomo pol mi mogli rešvati te probleme. Točno tako. Ja, se strinjam s tem. Mislim, se mi zdi, da spoh generacija naših staršev, več ta mentalno zdravje, to še spoh ni bil nek termin, ki bi zelo obstajal v pogovornem jeziku. Ni še pa posebej za moške, ne? Ja, še posebej na žalost, ne? Mislim, pač bedno za njih, ne, da so mogli doživljati to, pač sočustujem s tem res. Ja. Ampak mi je pa ful všeč, da je no spoh, dobro, mi je zdaj tudi o nekmo bablo svojem, ne? Itak. Govorijo, a to zdaj, da je to neka slovenska resnica že, ampak ne vem, od tam, kjer jaz prihajam, niti še ni toliko govora o tem, ni še to toliko normalizirano. Odkud prihajaš? Koroška. Shout out. no, to je res majhna regija. Ampak, ne vem, tu v Ljubljani, pa to je pa že, se mi zdi, da ful je govora o tem, ful ljudi ima terapevte, pač postaje to zelo neka normalna stvar in se mi zdi res pač super, da gremo v to smerno. In če to pomeni, da pač mora neka Bela Hadid objavlja take stvari, pa naj, bolj da objavlja to, kot pa da objavlja tam neke slike, ker se pač ljudje ne morejo poistovetiti, pa so pol še bolj depresivni zaradi tega, ker nimajo takega lajfa, ne? Pa sploh se mi zdi, da je naša ta Instagram generacija, da imajo tako nasloviti, ful obsedena z videzom, ne, in kako zgledamo in s temi filtri, ki so prišli. Pač pomembno je izpostaviti, da verjetno vsaka generacija ima neko svoje socialno omrežje, prej je bil Facebook, pol je bil Instagram, zdaj je TikTok naprimer. In se ful vidi tudi pri teh generacijah, s kakimi problemi se potem pač srečujemo, ne? Ker naprimer Facebook je vsem bil pač bolj neko šeranje mnenja, pa komentiranja, pa teh stvari. Medtem ko Instagram je pa pač strikno objavljanje fotografija, ne? In potem pač se tudi kaže, ne vem, pač razlika v tem, da valjda, da ljudje imajo pol probleme z nekim videzom, pa to, če pač celotna ideja tega socialnega omrežja, nalaganje slik, sebe, karkoli že. In potem so še te filtri, ki so tudi... Ja, filtri, ne? Ja. Filtri, ki se kličejo plastic surgery. Ja, a veš, da obstaja plastična operacija, ki je hiperpopularna v teh časih, ki se imenuje Instagram face. Wow. V bistvu je to bilo za prihodom teh vse znanih Kardashian clan ali kakori so že, pač se je začela ta plastična operacija ful isto popularizirati, sploh v Ameriki je to neka pač zelo vsakdanja stvar,
tu pri nas se mi zdi, še ni tok. Ampak je prav ja ta faca, ki je v bistvu, se mi zdi, filter bil na podlagi Kim Kardashian, narejen te mal potegnjene oči, suh nos. Visoke ličnice, debela usta. Ja, pač ta faca in potem je to postal ta Instagram filter in so se vsi začeli s tem fotkati in prejšnji sem, se mi zdi, da prav zasledila nekje, da obstaja celo že neka duševna bolezen, ko ljudje gledajo sebe prek filtrov in potem se vidijo v realnem lifeu in imajo toliko težave s tem, da spremajo svojo faco brez tega filtra, da padajo, ne vem, neke hude duševne stiske zaradi tega. Torej, aplikacija, ki je prvotno nastala za podpiranje in rojevanje neke kreative in unikatnosti. Je zelo neunikatna zdaj, ja. Mislim, joj... Ta lepota, pač enolična, no. Ker tudi po eni strani, pač sej vsak naj dela s sabo, kar želi, ne? Ja, ampak a delaš s sabo to res, kar ti želiš, ali to, kar pač si želiš, da bi potem bil sprejet zaradi tega? Ta potreba po biti sprejet, potreba po biti viden, slišan in kaj si po drugi misli o tebi, ja. O meni. Fak je, mislim, ful je to prisotno, no. Ampak dobro, si tudi človek je... Družabno bitje, pač to, da ti iščeš neko potrditev zunje sebe, zdi ni nujno zmeri slaba stvar, ne. Če pa ti greš skozi neke take prijeme, da se moraš cel operirati za to, da vžubo neko potrditev, pa ne vem, to pa nočem biti zdaj judgment ali pa nekaj obsojati, ker tudi ne razumem pač tega na tak način. Mislim, nikoli nisem imela potrebe, da bi si operirala faco, ampak tudi ne vem, kaj nekdo doživlja, naprimer, ki gre skozi ta proces. Zdaj zato, mislim, danes sem brala en članek ravno o tem, zakaj rabimo tako potrebo potem, da razmišljamo, kaj si drugi mislijo o nas. In je pisalo, da v bistvu, ko ti nehaš obsojati ljudi okoli sebe, se boš tudi nehal počasi spraševati, kaj si po drugi mislijo o meni. To je mogoče celo res, ja. Pač, če si ti sama sabo zadovoljna, sabo kot svojim telesom, zdravstveno, karkoli že, verjetno nimaš težav sprejemati drugih žensk. Se strinjam, ampak se mi zdi, da posledično tudi potem nimaš take potrebe, da objavljaš sebe nikamor, ne? Ja, to je pa verjetno pol tudi spet nek, mislim, pač ja, iskanje potrditve ali kaj. Pa dobro, sej, ni pa vse tako slabo na teh družabnih omrežjih. Ne, definitivno, pač ni slabo. Gledala sem ta Social Dilemma, kaj je ta dokumentarc. Ja, super dokumentarc. Ja. Super dokumentarc, ful priporočam. Oni so tudi se pol, mislim, že to ta socialna omrežja, ne, ker se velikrat mi pogovarjamo o tem, s kakim namenom je to bilo narejeno, pa so oni že takrat vedeli, kaj se bo zgodil, pa to. Verjetno niso imeli pojma, kaj se bo zgodil. To je, socialna omrežja so bila neka taka stvar, ki so bila sicer dana v svet, ampak pa so se pa začela razvijati po svoje in pač rast po svoje. In... Ja, mi smo poskusni zajčki teh platform. In socialna omrežja sama po sebi niso slaba. Mi smo pač tisti ljudje, ki smo jih naredili o to in narobe uporabljali. Ja, ker nismo bili navajeni, kako sploh hendlati to mašinerijo. Definitivno, ja. Pač to bi moglo biti tako zdaj v osnovni šoli, digitalna vzgoja A, B, C, v prvem razredu. Pa nasplošno se mi zdi, da bi moglo, pač, da smo ljudje zelo informacijsko nepismeni. Zaradi tega, ker smo vrženi v ta nek ocean, noben nas ne nauči pač kako uporabljati na splošno internet, se ne govorim zdaj samo socialnih omrežij. In kakorkoli je pač nevarno to, da človek nima dovolj informacij, se mi zdi, da je isto nevarno to, da človek ima preveč informacij in ne zna z njimi razpolagati. In definitivno pač bi mogli oni, mislim, pač ta šolski sistem se bi mogel malo prilagajati, glede na to, v kakšnem času živimo. To bi mogli... Aj, kje smo mi nazaj? Vse to, ja. Vse se isto učijo. Še, ne vem, moj brat, ki je 12 let mlajši od mene, shoutout to Jošt, 12 let mlajši od mene, on ima isti predmetnik, ko sem ga jaz imela. In že zdaj jaz pre njemu ful opažam, ne, on je pa ta TikTok generacija, pa čist drugačno. Ja, imaš TikTok? Ne, nimam ga. Jaz niti ne identificiram se več ne, s tem. Ne, jaz tudi ne. Se je ful zabavno. Dovolj je. Too much, ne? Ja, pač, a viš, mislim, socialna mreža se mi zdi, da so itak narejena, tako da te pol ful potegnajo noter in se ga sploh nočem narediti, ker nočem biti še s tem pač odvisna. Pa grozno je to, da
bolj ko si osamljen, bolj kot imaš probleme z duševnim zdravjem, bolj ko si anksiozen, bolj prav ti pridajo. Ne, da ti pridajo prav, več bo. Se ti zdi, da ti pridajo prav mogoče. Tako. A veš, ampak zares pa te v bistvu pač, ti v bistvu ful bolj škodijo, no, sploh če imaš neke duševne težave, pa sploh če nimaš ti v realnem življenju nekega, kako bi se izrazila, lajfa zares, a ne? In v bistvu potem se enačiš, kada je v bistvu vse to, kar se ti na internetu dogaja, res, med tem, ki ni, ne? In potem v bistvu to vodi do tega, da si ti čist odtojen od vsega, tam imaš kao neko skupnost na internetu in potem se še vedno sprašuješ, kako si lahko tako osamljen. Ja, zaradi tega, ker si izoliran in vse, kar se ti dogaja, je v bistvu navidezno. Pa se ti je zgodilo kdaj, da si, ne vem, se pofollowala z nekom in si komentirate fotke, si lajkate fotke, v bistvu imaš feeling, kot da ste že prijatelji po Instagramu, potem pa vidiš to osebo v živo in tako look away, ignore. Jaz nisem ta človek, ki bi pogledala stran, poskušam pozdravljati, mislim, spošče se z nekom pač pogovarjam, zdaj na socialnih omrežjih ne bom se pol delala, kada ne vem, kdo to je, če vem, pač mislim, vem, da ta človek obstaja, pogovarjala sem se že z njim. Ampak sem pa imela že parkrat izkušnjo, ja, ko se z nekom pač prek nekih socialnih omrežjih pokonektaš in pol te ljudje v bistvu ful niso tako socialno sposobni v živo, ne, in vidiš v bistvu pol tudi to neko moč, ki jo internet oziroma socialna omrežja imajo, da si ti res lahko danes neki, jutr neki, cela ta internetna persona, ki od tebe ne zahteva nobene resničnosti, nobene odgovornosti, basically si lahko res vse. Ena skladba je od Vincent, St. Vincent. Ne poznam. Ok, Digital Witness, kateri je en vers, ko pravi, kaj je sploh smisel spanja, če me ne morete videti? Kaj je sploh smisel česarkoli, če ne morete videti? Ker v bistvu sploh ne moremo biti, brez da bi to dokumentirali. Sploh ne moremo imeti normalnega kosila, 5 minut miru, brez da ne bi, saj pofotkali, saj ni nujno, da boš objavil. Sam kliknu pa boš. Res je, ja. In to konstantno šeranje svojega mnenja za neke stvari, kjer ljudje niso usposobljeni, niti razmišljati o tem, kaj šele. Ja, ker ti družabna omrežja dajo možnost, da poveš svoje mnenje in da dobiš 3 lajke na to in to je potrditev za te. Definitivno. Pa se ja, veš, se glih to, kar sem pregovorile, pač kakor je Instagram neko socialno omrežje potrditve, kar se tiče nekih fotk, pa videza, pa pač tle prinaša ful nekih luken. Se mi pa zdi, da je isto nevaren ta kvadratek na Facebooku, o čem razmišljaš. Zaradi tega, ker imajo potem ljudje konstantno prepričanje, da kogarkoli res zanima, kaj oni razmišljajo. Še hujše od tega, da pa ti na svoj Facebook, ok, ajde, napiš ti stanje na svoj Facebook, lahko dela z njim, kar hočeš, dob tisto potrditev, ki si jo želiš, ampak ne pa tega potem vnaša to realno življenje, zaradi tega, ker klepa, če te nekdo ne vpraša, v čem razmišljaš, ga verjetno tudi ne zanima. In se mi zdi, da je to ful preneslo tega, da imajo ljudje konstantno potrebo po izražanju svojega mnenja. Ja, in tudi vzamejo pravico za ga izraziti kadarkoli, kjerkoli in da imajo mnenje, da je kredibilno v vseh pogledih. Točno to, ja, in sploh se je pa to se mi zdi, da zdaj med epidemijo še dodatno pokazalo, a ne, kako v bistvu, mislim, koliko nevarna so socialna omrežja, zaradi tega, ker pač se mi zdi, da smo poleg tega, da smo se mogli ukvarjati že z eno veliko katastrofo, mogli ukvarjati še z socialnimi omrežji in njihovo nevarnost, no, ker se mi zdi, da so pa še 100-krat večja, mislim, katastrofa, ki se nam dogaja. Kaj, imaš telefon pri sebi? Imam ga pod mizo, ja. A si pripravljena pogledati, koliko je tvoj povprečje, ki ga preživiš na Instagramu? Lahko, ja. Bom tudi jaz. Vsak. Sam drugačna štimano, da ne smem biti predolgo. Jaz imam na 1 uro. Jaz imam na 2. Ajde. Your activity? Your activity. Jaz imam, čakaj time. Jaz imam povprečje 2 ure 20 minut na dan. Jaz imam povprečje 1 26 minut na dan. Ampak se pa spomnim, da sem v svojih najhujših letih obsesivne uporabe Instagrama imela tudi lahko, ne vem, 6 ur na dan gor. Ja, priznam. Ampak deva, moje povprečje je 1 ura in pol, tvoje 2 uri 20. Deva reči, da je najno povprečje 2 uri, ja. Karikiram. Se pravi, to je 2 uri krat 365,
To pomeni 730 ur na leto preživimo na Instagramu. In 730 deljeno 24 je 30. To pomeni, da en mesec v letu preživiva na Instagramu. Joj. Pa si se mi zdi, da je... Fak. Ja, fak je, ampak to je fulja nevarna stvar to, pač, ker nekako ne, nimaš feelinga, da si zares škoduješ, ampak si, a ne? Tudi, kar se tiče tega tvojega attention spana, torej fokusa, jaz ful težko preberem zdaj knjigo težje, kot pa sem jo pač prebrala, preden da sem začela to, ko uporabljala socialna omrežja. Zaradi tega, ker je tudi konstantno šopanje informacije, tam ti neki popne, vse se ful ker je prilagojeno temi, temu, kaj bo tebi naredilo, ko boš ti dobil te informacije, ker je prilagojeno tebi, ker imamo vsi drugačne profile, ja, drugačne stvari nam dajejo, ker imamo drugačna čustva, drugačne osebe, smo in točno vedo, kaj bo cool za nas. Ja, mislim, pač to je ta algoritem, ki je v bistvu kar pasija stvarno, da ti to... Spoh pa se mi zdi, da se potem na podlagi tega še večja... Ne vem, če lahko spoh več govorim o razdvojenosti, ker ni sta dva tabora, nego jih je 150, se dogaja še večja ta odtojenost od družbe, individualizem, ki se itak že zaradi sistema ful, se mi zdi, da ponotrano. In imaš ti potem, veš, konstanten feeling, pa kako ljudje ne vidijo tega, kar jaz vidim, če je povsod. Sem glifara tega algoritma je, da ti on... da ne vidijo dejansko. Da ne vidijo, oni vidijo informacije, s katerimi se oni strinjajo in se potrjujejo. Ne? Zaradi tega, ker tudi pač tem ljudem, ki furajo ta socialna omrežja, se gre za to, da človek čim več časa preživi na socialnih omrežje. In oni tebe hočejo zadržati gor in bojo ti metali kosti in informacije, ki bojo pač prilagojene tvojemu razmišljanju, da ti boš pač dlje časa na socialnih omrežjih. A se lahko sploh še zanesemo na to, da bo nekdo reguliral te aplikacije in določene njene funkcije ali je vse na nas, na posameznikih? E, veš kaj, to sem pa v bistvu glih razmišljala o tem, kaj sem nekako pričakovala, da bo prišlo do tega vprašanja. Ne vem, mislim, kaj je spet potem vprašanje, kdo bo to reguliral. In če daš pa ti nekomu tako moč, da regulira socialna omrežja, ki jih vsi uporabljamo in je tle cel val mladih in ljudje, pač mislim, je to verjetno najbolj uporabljena stvar, kar se tiče interneta in telefona, socialna omrežja. Če ti najdeš nekoga, ki bo to reguliral, je zdaj spet pač ful vprašanje, kdo ta človek je in kako bo to ta človek uporabil. Ker bi lahko to bila, pač mislim, to bi lahko bilo eno izmed bolj nevarnih manipulativnih orodje, da bi nekdo manipuliral, mislim, nekdo upravljal socialna omrežja. In kaj lahko gre gor in kaj se vidi, ker bi si pač vsi potem mnenje prek tega izoblikovali. Razumem, ja. Tako da ne vem zdaj, kaj je boljš, da imamo vsi prosto pod... Mislim, nevredno je najboljš, da imamo vsi prosto pod vsega in da se začenja izobraževati ljudi na podlagi nekih digitalnih stvari in pač brskanja informacije. To je verjetno. Informacijska pismenost je pač največji odgovor verjetno za to. Pol kaj, čim več brat, čim več se izobrazi na tem področju, čim bolj se poskuša zaščititi. Čeprav se mi zdi, da neka zaščita univerzalna ne obstaja. Ne? To mislim, da mora vsak na sebi delati in če ja. vidi nekoga, ki je v stiski zaradi tega, poskušati pomagati. Definitivno. Ja, neka univerzalna rešitev verjetno ne obstaja. Je pa dejstvo, da te stvari ne bojo šle stran, to pač je zdaj klej in verjetno tudi bo ostalo. A ne? Zdaj, Tako mi smo samo prvi, ki smo nabasali na to res konkretno. Kaj pa vem? Mislim... Verjetno bojo neke poostritve, a ne? Se z vsako stvarjo, ki je pač prva generacija doživi, verjetno je najmanj pravil in se potem na podlagi tega, ko se začne to razvijati v svojo smer, se začnejo neka pravila znotraj tega ustvarjati. Ampak ja, kdo bo potem ta človek, ki bo rekel, kaj je primerno za na internet oziroma na socialno omrežje, kdo bo ta filter? Ker to je lahko potem pa še bolj nevarno, se mi zdi. Ja, ne, če ljudje delajo dobro in mislijo dobro. Ampak se glih to, če bi mi delali dobro in mislili dobro, v štartu ne bi imeli tega problema. Ta socialna omrežja smo mi zapelali v te lukne. Niso se kar sama ona.
Ja, ampak nisi jih ti konkretno naredila. Pač... Ampak sem pa jaz del družbe in sem pač isto odgovorna za to, ne? Ker sem uporabnik tega. V uporabnikih je problem, ne o samem socialnem omrežju. Kaj že tisti rek, don't hate the player, hate the game. Torej, vzgoja in šola. Vzgoja in šola, pa se tudi, mislim, so neke dobre stvari. Ljudje zbirajo denar za operacije in so pač uspešno zbirali prek socialnih omrežij. Aha, ti zdaj poskušaš še za pluse družabnih omrežij. Ja, to je bilo dobro. Ne? Lahko si vzdrževal stike z nekom, ki je bil na drugi strani sveta. Lahko najdeš fanta, punco, ja. Prijatelja. Lahko se poistoveti z nekom, ki je v isti stiski kot ti, lahko mogoče dobiš neko uteho, lahko, ne vem, najdeš nekoga, ki si ga spoznal na nekemu festivalu, pa ga drugače v lajfu ne bi mogel najdeti. Ga najdeš pol zaradi socialnih omrežij. Tako da ni vse slabo, če si ti odgovoren in uporabljaš in ne širiš te propagande. No? Ja, dajmo probati biti odgovorni in tudi malo distancirani mogoče v državnih omrežjih, če nam rata. In predvsem imeti malo sočutja in razuma do sočloveka in drugačnosti in ne biti egocentrični. Anja, mislim, da se ti bom kar zahvalila na tej točki, ker si prišla. Hvala tebi. Lušten. To je to. Upam, da ste uživali, se poistovetili ali nasprotovali. Še enkrat vas vabim, da se na Rožnato dolino naročite, jo ocenite, komentirate in da me naslovite za vsa morebitna vprašanja. Se slišimo čez 2 tedna. Čau!